Življenje se obrne v trenutku. A tako se tudi mene. Pristaneš na vozičko. Začetek v bistvu je začel s tem, da si se moral po poškodbi povrniti spet staro moč. Ker samo telo zgubi 50% moči. Moraš si predstavljati, da moraš zdaj celotno telo v bistvu poganjaš oziroma roke so ti noge. V bistvu pol vidiš, da se da marsikaj, ne tudi če pristaneš na vozičko, se da marsikaj ustvariti. Samo pač moraš imeti volje, še enkrat volje. Potrebno je imeti cilj, vložiti voljo, srce, trud in cilj je zagotovljen. Ko dosežeš tega, si zadaj novega. Spet, vse skupaj vložiš 120% in to je to. Ko dosežeš tega, zadaj novega. In ko vidiš, kaj vse dosežeš, samo napreduj iz cilja v cilj in to je to.